Gospod reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice na ulicah našega mesta. Namreč zanima me mnenje občank in občanov po zadnji veliki rasti dnevnega števila okuženih z novim koronavirusom in seveda o tem, kaj se nam vse obeta v naši državi in kakšna so kaj razmišljanja, ali nas je kaj strah, ali upoštevamo pravila in vse to. Dobar dan, gospod in gospod, opravičujem, samo trenutek bom stekel zanima. Reporter Milan, pardon, zdravo. Lahko malo zmotim. Dober dan, je mene lahko, njega pa ne priporočam danes. Zakaj pa ne? Glede, vzrok ni važen, zaupajte mi samo. Kaj greš ti, ali kaj boš? Sem vam rekla. Ja, v bistvu, dober dan, reporter Milan. Nimaš kaj spraševati, njo tak ne ve. Vse, kaj gleda za turške nadaljevanke, ki ona ni na tekočem. A ne, hotel sem vas sprašati. Ja, sem zjutraj rekel, prek 4000 smo imeli okuženih, pa rekla, hju, hočete zgledati na kaserije. Kako smo te zdaj z 800 skočili? Vse to je, tak je. Tak je. No, na to temo, ja, ravno. No, ja, tak je, vse tu imaš tipičen primer. Da se ne menimo en teden nazaj, ko ste se že začeli s črno šuh pasto mazati. Pa kaj tako govoriš? Počasi, ker so se pripravljali za toti Halloween. Mene je bilo sram, da nisem čarovnica stara. Sram me je bilo, ker so vsi bili. To so vsi noreli. To je bilo masovno. To kot da je iz 99 na 2000, tako iz 2099 na 3000 leto, novo leto, to ni nič. Tako da ni nič. Ko vse, normalno. Zdaj pa veš, kako so ljudi, ko so maskirani. Te so močni. Ja, tudi ti si bil mlad. Stari konji so, pa kobile so bili. Vsi so bili stari, mladi, vsi, kot da je zadnja čaga. Ja, no, vse za tak... Zato pa imamo zdaj tote številke. To so pač ti moderni časi, ljudje pač vzamejo kar... Ja, vem, samo zdaj niso časi, da bi bili moderni. Ne, na zadnje tisoče in tisoče buč zluknajo. Ko pa grejo februara v trgovino, pa rečejo, pa kaj te buč na olje, kaj to zlato, kaj? Ja, če si pa skuro buče, majmon, se si bučeš, gov, pa pol bek vergo. In zarad takih, pa vsega tega, pa to te noči, ne bo martinovanja. Ko bi jaz lepo kulturno za kako urco dve šel na trg s prijatelji. Kaj ti že nisi maske dol, lala? Kaj zdaj režiš tak? Kdo gre kulturno za dve urci? Ni važno. No, ampak tako pravijo v našem mestu, morate vedeti, pravijo zdaj treba stisniti, da bomo skupaj zares doživeli magični december, ne? Kaj ti si butl, ali kaj? Kog nima november? Čekaj, samo malo. No, 30 maja. Kaj te tist glidi na prsti šteje? Tako so me učili. Pa ne dela se to več tak 30. 30. november, pa drugi prvi, ker decembra ne bo, pa se vestrovijo, kaj ste plesavi. Ok, veseli december. Skočimo kar na januar, nema ništa. E, zakaj? No, to ti pravim. Dobro, hvala lepa, res pazite na se, do naslednjič ne bo zabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.